začetek, stal samo toliko, da vas pozdravim. Torej, dober dan vsem, ki ste se zabrali. Da začnem pri študentkah in študentih, kolegice in kolegi, znani obiskovalci, dobrodošli na današnji razpravi o razsežnosti sporazuma ACTA. Kot veste, ta tema je zelo aktualna te dni, pritiče akti in bi uvodoma želel povedati, kako bo se to povečalo. Mi bomo imeli nekaj izhodiščnih misli, to bi naj trajalo svoj 45 minut, potem pa bomo odprli razpravo. Bomo fleksibilni glede časa, no uvodoma bi se seveda želel zahvaliti tudi rektorju, ki je dal pobudo za to, da tudi na univerzi v Mariboru razpravljamo o akti, seveda vsem, ki pomagate pri organizaciji tega dogodka. Tako da zdaj sledi seveda predstavitev razpravljavcev. Rektor pa se nam bo pridružil, mislim, da pravkar teče seja upravnega odbora in veste, da je to težko prešpricati. Je pa obljubil, da nas bo prišel vsaj pogledati. Torej, uvodoma želim pozdraviti vse, ki so se odzvali in se jim zahvaliti za to. Začnem naj pri informacijski pooblaščenki, Nataša Pirc-Musar, sicer kratka predstavitev pravnica, morda se nekateri spomnite kot voditeljice osrednje informativne oddaje TV Dnevnika na RTV Slovenija, zelo pomembna epizoda. Pa Pop TV si pozabil. A res? Menala. Delala je v gospodarstvu in na Vrhovnem sodišču. No, ampak tisto, kar je pomembno tudi v luči današnje razprave, pa je to, da je leta 2004 na predlog takratnega predsednika republike dr. Drnovška bila imenovana za pooblaščenko za dostop do informacij javnega značaja in kasneje leta 2009 na predlog predsednika Türka za informacijsko pooblaščenko. Še ena pomembna mednarodna funkcija, mislim, da si podpredsednica nadzornega organa za Europol. Drži. Tako. Dr. Maja Bogataj-Jančič je tudi pravnica in je doktorirala z avtorskega prava, diploma na Harvardu tudi, mislim, da, tako sem prebral, v CV-ju, in je tudi razsodnica v postopkih reševanja domenskih sporov na domeni.si. Vodila je projekt Creative Commons, o katerem bomo verjetno kaj slišali še danes, verjetno pa ga tudi poznate, marsikdo med vami, in je avtorica številnih knjig z področja avtorskega prava. Gorazd Božič je vodja ali direktor sicer ta vodja pri javnem zavodu Arnes, sicer, veste, to je center za posredovanje pri internetnih incidentih in mislim, da ima zadnji čase kar precej dela in je član upravnega odbora ENISA med drugim, to je Evropska agencija za varnost informacijskih omrežij. Vuk Čosič na moji levi, skrajno levi, njega je vedno težko predstaviti, ampak poskusimo, je spletni umetnik, aktivist, podjetnik, in arheolog. Ja, res, ima diplomo. Ukvarja se zadnje čase predvsem z odprtim dostopom do podatkov, torej open data, in mislim, da je njegov prispevek izjemno pomemben na področju razumevanja tehnoloških sprememb oziroma družbenih sprememb, ki sledijo tehnološkim. Tako, in dr. Rajko Knez je doktor prava z mednarodnimi izkušnjami, kako se temu reče, evropsko zasebno, to je špecializacija. Ja, tako. Evropsko zasebno pravo in pravo okolja in narave, gostujoči predavatelj na Dunaju in Zagrebu, tisti, ki ste z univerze v Mariboru in z medijskih komunikacij, ste ga srečali tudi tam kot predavatelja. Jaz sem pa Jožef Djrkaš, predavatelj na univerzi v Mariboru, zaznamovala sta me do neke mere dva mandata državnega sekretarja in vse, kar temu pritiče. Tako, vljudnostni del in predstavitveni del smo opravili. Morda še kratko pojasnilo, zakaj smo tako grupirani, kot smo na tej prosojnici in na vabilu. Torej, informacijska pooblaščenka je seveda na vrhu, kot pritiče funkciji.
Potem smo nekako štirje, ki smo podpisali pobudo akta, povabilu se je pa tudi odzval kolega Knez z Univerze v Mariboru, tako da smo nekako, lahko rečem, heterogena, ampak na nek način polna ekipa treh pravnikov in treh nepravnikov. Inštitucije so zapisane, kdo odkot prihaja in predlagam, da gremo na vsebino. Nekaj uvodnih besed bom podal in potem predal seveda sogovornicama in sogovornikom besedo v nadaljno uporabo. Danes, predvčerajšnjim in včeraj, so tri rubrike, ki sem jih zapisal na teh prosojnicah. Kaj se dogaja v zvezi s sporazumom akt? Izhajam iz predpostavke, da ste o akti slišali že mnogo in da ste si lahko na prvi strani tudi prebrali polno ime tega dokumenta, torej gre za trgovski sporazum za boj proti ponarejanju med Evropsko unijo in njenimi državami članicami, Avstralijo, Kanado, Japonsko, Republiko Korejo, Združenimi mehiškimi državami, Kraljevino Maroko, Novo Zelandijo, Republiko Singapur, Švicarsko konfederacijo in Združenimi državami Amerike. Med temi državami. No in danes, ste verjetno slišali tudi na poročilih, je skupina državljanov 2,4 milijona vložila tudi peticijo proti akti. Istočasno se pa prične tudi razprava o akti v Evropskem parlamentu. No, predvčerajšnjim, pod narekovaji, natančno mislim, da 17. februarja, smo imeli razpravo v državnem zboru, v katerem magnetogram je dosegljiv in mislim, da je v določeni meri k tej razpravi prispevala tudi pobuda, ki smo jo podpisali. No, včeraj, to je pa dobesedno včeraj, pa je potekala na Twitterju ena zanimiva razprava med informacijsko pooblaščenko in med občanom, ki mu je ime Strelovod, oziroma ima nickname. Ampak zakaj je pomembna ta razprava? Ta razprava je pomembna zato, ker je gospod opozarjal na to, da so vsi za akto, nihče proti in je to razumel kot zanikanje potrebe po varovanju intelektualne lastnine. Da je seveda drugače in da je tudi namen te pobude drugačen, boste slišali danes. Torej, pobuda akta. Pobudo smo dali zakaj? Zaradi tega, da omogočimo najširšo razpravo o sporazumu, zato ker smo ocenili, da je bila razprava doslej deficitarna in da smo slišali mnogo polresnic oziroma tistega, kar ni v sami akti. In če se zapleta javna razprava okoli zadev, ki jih ni v nekem formalnem dokumentu, je seveda lahko to tudi kontraproduktivno. Drugič, želeli smo, da se podpre nastajanje novih modelov ustvarjalnosti in inovativnosti. In ti naj bi odgovarjali na izzive in priložnosti, ki so povezani z razvojem novih tehnologij in z uporabniškimi praksami, ki nastajajo v informacijski družbi. In tretjič, želeli smo poudariti to, da Slovenija ne sme privoliti v zaprte postopke usklajevanja oziroma sprejemanja aktov, ki so tako pomembni in vplivajo na tako pomembne pravice vsakega posameznika. Zanimiva je določena razdvojenost tudi na ravni evropskih inštitucij. Evropska komisarka je pred časom na Twitterju opozorila, da je akta much more than online, pri tem je mislila internet, ne? Torej mnogo več kot elektronsko komuniciranje in pravilno opozorila na ponarejanje zdravil, igrače in tako dalje. Istočasno, pa v spodnjem delu lahko preberete, obstaja ogromno dokumentov, ki pričajo o škodljivih potencialnih posledicah, če bi akta prišla do nivoja nacionalnih zakonodaj. In ta uvodni del bi zaključil s tole kontradiktorno mislijo, namreč Anders Jessen, predstavnik Evropske komisije, ki je bil v parlamentu pred tednom dvema na tisti razpravi, je poudaril, da akta ne govori o internetu. No, to se nam je vsem, ki smo bili tam, zdelo največje
sprenevedanje, bom kar odkrito povedal. Zaradi tega, ker 27. člen govori o uveljavljanju pravic v digitalnem okolju. Kaj pa je drugega digitalno okolje, kot seveda internet in vse storitve, ki so povezane z njim. Torej, s tem bi jaz zaključil tale uvodni del in preden predam besedo informacijski pooblaščenki Nataši Pirc-Musar, bi prosil gospoda rektorja par besed. Hvala lepa, dobro dan in dobrodošli na 9. Mariboru. Univerza si prizadeva postati inovacijski ekosistem. Neke vrste autofokus univerze, mariborske univerze, seveda govorim. In zato potrebuje tudi neko odprto okolje. Pravzaprav je na nek način dolžna takšno okolje tudi vso ustvarja. In zato kakršne koli ovire in takšnem ustvarjanju in so ustvarjanju jasno, da nam niso ravno dobrodošli. Ampak razpravo seveda prepuščam v tem auditoriju. K temu bi le še dodal, da pa zagotovo lahko trdim, da takšna razprava je del odprte univerze, oziroma univerze, ki se razvija v smeri inovativnosti in kreativnosti. Zato sem zelo vesel tega dogodka današnjega in vam želim zanimive, plodne razprave. Jaz sem obdržal moral vrniti na upravni odbor, čeprav ja, mislim. Hvala lepa. Hvala. Takole, Nataša Pirc-Musar je v svojem sporočilu na spletni strani informacijskega pooblaščenca zapisala sporazum akta, je za informacijskega pooblaščenca pomemben iz dveh vidikov, ki se upadata z njegovima temeljnima področjema delovanja in sicer s transparentnostjo v smeri uresničevanja načela javnosti in odprtosti delovanja državnih organov ter varstvom zasebnosti. Hvala, Jožef. Ja, in lep dobro dan tudi v mojem imenu. Moram reči, da zadnjih nekaj mesecev prebiram na tone enih informacij o sporazumu akta. Namreč ni fino biti ignoranten, ne, če ne poznaš zadeve, bodi raje tiho. Ampak tako kot sem dva meseca nazaj zagovarjala, da akta ni v redu, tudi po natonah prebranih dokumentov, tudi danes še vedno trdim, da akta ni v redu. Čeprav so me mnogi poskušali prepričati v nasprotno, tudi tale strelvot, recimo, me je kar ostro napadal, ti še vseh njegovih tvitev nisi očitno prebral, zelo jezen name, no. Ampak jaz sem tudi njemu povedala, veste, eno stvar. Jaz nisem za to, da se ščiti pirate. Ne narobe razumeti, meni je tudi ta gospod učitel, da jaz zagovarjam piratiziranje, da tukaj je potrebno nekaj narediti. Jaz se strinjam, da je potrebno nekaj narediti. Ampak moj primarni fokus, moja primarna skrb je, kako pravzaprav in na kakšen način nadzirati internet. Prva stvar, ki jo jaz učitam akti, je, da smo v akto stlačili tri popolnoma nekompatibilne zadeve, kar se tiče področja varstva intelektualne lastnine. Mi smo dali noter farmaceutiko, torej ponarejanje zdravil, generiko, smo dali noter ponarejanje torbic, ponarejanje čevlov in ne vem, če so še vse, a ne, in smo dali noter krajo avtorskih pravic z interneta. Če že kaj ne gre v ta sporazum, je to zagotovo internet. Internet je en tak medij, ki se ga z nekimi generalnimi klauzulami, ki jih akta vsebuje, preprosto ne da nadzirati. Preprosto so ta določila v akti tako na široko napisana, da je na mestu tisto znano reklo, ne, ko veste, pet pravnikov, šest različnih mnena, ne, to je v naši stroki tako zelo pogosto. Zdaj, kaj jaz učitam akti? Akti učitam to, da gre pravzaprav za nek prvi mednarodni sporazum, ki poskuša regulirati tudi internet. Jaz drugih sporazumov, ki bi želeli na tak perfiden, sofisticiran način kontrolirati internet, ne poznam. Govorim seveda o civilnih sporih, da ne bo pomote. V kazenskem pravu je nadzor interneta pod določenimi kautelami seveda že danes možen, ampak ne nadzor, rekla kar v celoti, ampak nadzor tistih, ki so utemeljeno osumljeni storitve določenih kaznivih dejanj. Široka pooblastila, ki jih akta daje državam članicam,
pa omogočajo marsikaj. Jaz verjamem, da je mnogo poslušalcev danes tu med nami takšnih, ki internet poznajo bolj v drobovje, kot ga poznam sama. Ampak veliko sem se pogovarjala tudi s strokovnjaki z področja interneta, informacijskih tehnologij in vsi po vrsti so mi rekli, ja, seveda je možno nadzirati internet, ne? Tega se jaz zavedam, ampak možno ga je nadzirati efektivno zgolj pri pipi, torej pri internet providerih. Če mi želimo zatreti kriminaliteto na internetu, seveda lahko postavimo ne, pri internet providerih razne softvere, ki nadzirajo celoten promet, torej sledijo vsem, ki uporabljamo internet in shranjujejo lahko vse prometne podatke, torej vseh naših aktivnosti na internetu. Ampak oprostite, to je skregano z logiko sorazmernosti na področju temeljnih človekovih pravic in tudi drugih pravic. Sej tudi v naši slovenski ustavi so pravice intelektualne lastnine ustavna pravica. Ne? Niso pa temeljna človekova pravica, ampak ne bom rekla, da zdaj zaradi tega ta pravica vredna kaj manj. Ampak kadar pride do trka večjih pravic, temeljnih človekovih in drugih ustavnih, je treba razmišljati značera sorazmernosti. Torej, posegati v določeno pravico točno toliko, kolikor je dovolj za dosego namena in da ne kršiš pravic drugih ljudi. Če gremo mi nadzirati internet pri pipi, bomo nadzirali vse, zato da po Gaussovi krivulji najdemo tistih 5%, ki delajo lumparije. Ne? In to je ravno tako, kot če bi danes v Sloveniji vse Slovence strpali v zapor, pa jim nohte dol vlekli, 5% vam garantiram, jih bo priznali, da nekaj narobe v življenju delajo. Ne? Ampak mi bomo tudi 95% poštenih ljudi posegali v njihove osnovne pravice. Kako je možno najti tiste, ki nalagajo ilegalne vsebine na internet? Te so bolj prefrigani kot tisti naivneži, ki vlečejo dol ilegalne vsebine. A ne? Te vam gredo danes na internet preko proksijev, ki vam kažejo Kitajsko ali pa Rusijo, recimo, a ne? Tam jih sploh ne boste izsledili, ali pa tisti, ki se bolj spoznate, poznate peer-to-peer mehanizme. A ne? Vsak torrent v bistvu funkcionira bolj kaj ne na peer-to-peer, kar pomeni, da ni nekega centralnega sistema, ki bi ga lahko nadziral, ampak se v peer-to-peer tehnologiji pogovarjajo vsi, ki so se priključili v en tak sistem in se izmenjujejo baze brez nekega centralnega upravljavca tega prometa. Ne? In če mi želimo najti tiste, ki kršijo pravice intelektualnosti, lastnine, imamo na razpolago samo dva mehanizma. Prvi mehanizem je ta, da industrija nastavlja na internet tako imenovane pasti. Ne? Naredi vam eno spletno stran, gor naloži vsebine, vi se v tisto pasto jamete, nalagate dol filmčke ali pa muziko, vam na podlagi tega, ker ste se ujeli v past, dobijo vaš IP ne? In na podlagi IP številke potem poskušajo ugotoviti identifikacijo kršitelja. Drug način, ki je pa seveda izrazito sporen, ne, je pa način, ki sem ga omenila prej, nadzora pri pipi. Nadziraš vse, zbiraš vse IP številke, vse, kar določena IP številka počne in potem vlečeš ven tiste, ki so nalagali nezakonite vsebine. Zakaj pa sem jaz velikokrat rekla, da je nadzor, kot ga predvideva akta, misija nemogoče? Zato, ker iskreno verjamem, da dokler vse države tega sveta ne bodo podpisale nekega globalnega zakona o internetu, je takšen tudi mednarodni sporazum, ki ga bo podpisalo zaradi mene 100 držav, 105 pa ne, a ne 205 držav je vseh na svetu, po članih olimpijskega komiteja jih gledam, ker v Združenih narodih jih je samo 193, če se ne motim. In dokler ne bodo vse države podpisale nekega global law of the net, ne, globalnega zakona o internetu, bomo mi vedno imeli neke offshore države, ki bodo omogočale svoboden internet. Jaz vem in sem prepričana, da bo enkrat internet v prihodnosti potrebno regulirati. Ampak ne na tak način, ne s takšnim sporazumom in ne s tako ohlapnimi določili, ki omogočajo res zelo, zelo široko razlago. Morda, če mi dovoliš, Jožef, samo en stavek, še potem pa končam za začetek. Jaz sem šla včeraj zvečer še enkrat brati akto, ne? Predvsem 27. člen, sem šla brati celega, ne samo četrti odstavek, ki je recimo zame zelo pomemben. In sem ugotovila, da 27. člen od držav članic zahteva efektivne ukrepe, da se dobi identifikacijo kršiteljev in zahteva tudi efektivne ukrepe, ki bodo preprečevali ponovne kršitve takšnih posameznikov. Meni lahko gospod Jesen iz Evropske komisije stokrat reče, da akta ne govori o pravilu three strikes, a ne? Ampak ko greš brat 27/1, tam piše efektivni ukrep, da kršitelj ne bo še kdaj kaj podobnega storil. Ja,
kaj je lahko to drugega? Zapreš mu internet, pa nikoli več ne bo mogel, ne, delati kršitev. Ali pa ne vem, kaj je pesnik hotel povedati s tem členom. Skratka, preveč, preveč ohlapno je vse skupaj. Veste, pri temeljnih človekovih pravicah pa moramo mi imeti v ozadju, tako kot pravniki velikokrat radi rečemo, lex certa, torej jasen zakon. Da bo vsakemu posamezniku naprej jasno, kaj se mu na podlagi zakonodaje lahko zgodi in kakšne sankcije lahko pričakuje. Ne? Akta je tukaj šla na področje urejanja, reguliranja z zelo ohlapnimi generalnimi pooblastili državam članicam in že brez akte veste, da imata Francija in Irska danes three strike uzakonjen, predvsem Hadopi v Franciji ne, to že izvaja. Ampak v ostalih državah članicah so očitno malce bolj previdni, no in tudi Evropsko sodišče v Luksemburgu, sodišče evropskih skupnosti nekdanje, je že izdavalo nekaj sod, ki seveda pravi, da filtriranje interneta pri Pipi ni dovoljeno. Ne. Zadnja, 14 dni nazaj, če koga zanima, je Sagam proti Netlogu, belgijska zadeva, kjer je sodišče spet jasno in glasno povedalo, da filtriranje interneta z vidika temeljnih človekovih pravic ni dopustno, evo toliko za začetek. Hvala lepa. Maja Bogataj Jančič, no, poudarjaš, Maja, tole povezavo intelektualne lastnine in ustvarjalnosti in inovativnosti. Ampak danes boš verjetno povedala kaj več o tem, kaj je šlo narobe pri pripravi same akte. Izvolite. Najlepša hvala. Jaz bi tole uvodno besedo razdelila na dva dela. Prvo bi na hitro omenila tri glavne probleme, ki jih jaz več čas izpostavljam, ki jih vidim z aktom. Potem bi se pa pogledala še naprej in sicer predvsem izhodišča, da je 5-6 dni nazaj zdaj bilo objavljeno, da se Evropska komisija odločila, da bo Evropsko sodišče pogledalo, če je akta v skladu z pogodbami Evropske unije. Pa bom zdaj skočila nazaj na ta prvi del. Kar poudarjam že od vsega začetka, jaz vidim tri glavne probleme v akti, čeprav jih je še več. In sicer imenujem to izhodiščni problem, glavni problem, pa problem, ki bo imel največje posledice. In izhodiščni problem je, da akta izhaja iz izhodišča, kot je trenutni sistem intelektualne lastnine, oziroma jaz ga rajši imenujem sistem za spodbujanje ustvarjalnosti in inovativnosti. In to se mi zdi, da je moj mali doprinos, da se zadnje čase ta besedna zveza nekako bolj uporablja. Ker intelektualna lastnina je le en od sistemov za spodbujanje ustvarjalnosti in inovativnosti. Skratka, prvi problem je, da je izhodišče, da je v tem sistemu vse ok, razen, da je sistem uveljavljanja pravic neučinkovit, to izhodišče je napačno. Problemov je zelo, zelo veliko več. Kdor se ukvarja s tem področjem v praksi, ve, da se pritožujejo vsi. Avtori, imetniki pravic, velika industrija, uporabniki, mali uporabniki, veliki institucionalni uporabniki, vsi pozivajo vse za ta del, ko ureja v bistvu spodbujanje ustvarjalnosti in inovativnosti v digitalnem okolju in na globalnih komunikacijskih omrežjih, da bi bilo potrebno izumiti nekaj drugega. In sistem je Catch-22, ker v tem okolju posluje ogromna industrija, ki ima ogromno dobičkov in zelo težko je enostavno predati poslovne modele. In povsem razumljivo je, da želijo te poslovne modele obraniti tudi na način, da bi vzpostavili više standarde, bolj učinkovito uveljavljanje pravic. In akta je nek tak poskus. Ampak problem prvi je, da izhodišče ni pravo. Drugo pa je, kako je akta nastala. Akta ni nastala kot neka mednarodna konvencija v tradicionalnih forumih v okviru recimo Svetovne trgovinske organizacije ali pa organizacije za intelektualno lastnino, ampak so se tiste države, ki so se želele o tem problemu na tak način pogovarjati, usedle za mizo, poslušale svoje industrije, izključno te svoje industrije in se v tajnosti, kot je povsem običajno za take industrije, o tej temi pogajale. In zato, ker se je to pogajalo v tajnosti, je takšen način, tak večstranski trgovinski sporazum neprimeren. Ker se ne ukvarja izključno samo z intelektualno lastnino, ampak s tem, ko želi učinkovitejše standarde vzpostaviti, posega tudi na druga področja. In o takih zadevah se ne bi smeli pogajati v tajnosti, ampak bi bilo treba razpravljati in v dolgi družbeni debati pogruntati nov sistem. Ne pa, da zdaj poslanci konkretno so pozvani samo, da ratificirajo nek sporazum za nazaj, ki je že na mizi. Tako, to je zelo problematičen vidik. Tretji
Je pa problematičen, kar bomo pa še debatirali, že Nataša se ga je dotaknila, kaj ta sporazum prinaša. Ne, te ohlapne, splošne določbe, popolnoma nejasne, lahko prinašajo marsikaj. In zdaj, ta bo imel pa absolutno najbolj daljnosežne posledice. Ampak že zaradi vseh teh treh problemov skupaj akta ne bi smela biti ratificirana oziroma veljati. Zdaj pa, akta je spogajna, je že podpisana strani večjih držav, nekatere države morajo to še ratificirati. Če ratificirajo to šest držav, bo to postal veljaven mednarodni sporazum. Vprašanje pa je, če bo to veljaven sporazum za Evropsko unijo. V Evropski uniji pa velja tako, da mora sporazum ratificirati Evropski parlament, ker gre pa za mešani trgovinski sporazum in so se za del, ki se tiče kazenskih sankcij, pogajale države članice same oziroma v njihovem imenu predsedstvo Evropske komisije, pa je potrebno, oziroma nikjer ni formalno določeno, ampak je tak načelni dogovor, pa je potrebno ta sporazum ratificirati tudi v nacionalnih parlamentih. Zdaj, kako deluje sistem sprejemanja aktov v Evropski uniji, to bi lahko na drugačnih okroglih ni zagovorili, ampak gotovo je to neko področje, kjer je zelo pod vplivom lobističnih pritiskov. In v primerih sploh takih, kot je ta, ko je zdaj Evropska komisija se očitno ni vpletla v ta pogajanja vse interese in je zdaj Evropski parlament kot neko telo, kjer se pa vendarle kot hram demokracije bolj demokratični interesi zastopani, je zdaj kar naenkrat zgleda, da se je šele zdaj začela lobistična vojna, čeprav se je to že dalj časa poteka. In v takih primerih je ne pogosto, ampak v zadnjem času bolj pogosto, da se zatečemo ali pa da se v Evropski uniji vprašamo Evropsko sodišče za mnenje, če je določen sporazum v redu. Tokrat za mnenje sprašuje Evropska komisija, kar pa je vendarle malce nenavadno, zato je potrebno biti pozoren, kaj lahko, ali je to dobra stvar, ali je to lahko tudi slaba stvar. Zdaj mi najverjetneje za tole mi za vse strinjamo, da je akta slaba in opozarjamo na slabosti, zato je smisel na meni samo oceniti, v čem je lahko problem, da bo Evropsko sodišče presojalo ta mednarodni sporazum. Problem je, da ga bo presojalo izključno iz vidika, ali je ta sporazum skladen z pogodbami Evropske unije. Niti ne s celotnim korpusom evropskega prava, ampak izključno ali je skladen s pogodbami Evropske unije. In presojala ga bo, ali je sporazum kot tak, kot je zapisan, skladen s pogodbami. Zdaj, če se bo sodišče presojalo črko po črki, oziroma če bo ta široki, ohlapni sporazum presojalo, če je skladen s fundamentalnimi pravicami oziroma s človekovimi pravicami, ki so zapisani v pogodbi Evropske unije in ne vemo, kakšen odgovor bo dala. Če bo šel striktno osko črko po črki, se lahko da celo zgodi, da bo Evropsko sodišče ocenilo, da je skladen s pogodbami Evropske unije. Zato zmeraj več v bistvu glasov je, da je edina možnost, da sodišče reče, da ni skladno, če bo upoštevalo celotni duh nastajanja tega sporazuma. Zdaj pa je vprašanje, kako se bo sodišče lotilo te zadeve. Že v preteklosti se je izkazalo tudi v teh primerih, ki je prej omenila povlaščenka, da sodišče vendarle upošteva, da pravice intelektualne lastnine niso vse obsežne in da so omejene z drugimi pravicami. Problem je pa samo ta, če naj za konec poudarim, da s tem, ko bo osko se presvojilo izključno o vprašanju skladnosti s pogodbami, se o teh drugih problemih, ki sem jaz prej govorila, kako je nastajal in da je v bistvu s tem izhajamo iz izhodišča, da je s trenutnim sistemom vse ok, potencialno se lahko ne vzame v obzir. In če slučajno sodišče ugotovi, da je akta skladna s pogodbami Evropske unije, čeprav ne bo odločalo o drugem, bo to izvenelo, kot da je z akto vse v redu, ker se bo zanemarila vse te druge pomembne vidike. In samo še za konec, trenutno je to Evropska komisija sprožila, vprašanje je, a bo tudi Evropski parlament se pridružil temu postopku, absolutno se pa lahko k temu postopku po 218. členu pogodbe Evropske unije pridruži vsaka država članica. Tle pa je zdaj
odvisno od države oziroma tudi od državljanov, če se bo določena država, vključno tudi Slovenija, vključila v ta postopek. Če lahko, če dovoliš, sam ena malenkost, če ne, če akta v Evropskem parlamentu pade, je zgodbe konec. Če v Evropskem parlamentu akto sprejmejo, gre v ratifikacijo v vse nacionalne parlamente. Kolikor vem, in tako tudi trdi gospod Pijano, čeprav v akte sporazumu to ne piše, je dovolj, da ena sama članica Evropske unije akte ne sprejme in akta za Evropsko unijo ne bo veljala. Ne? Tako da, kar se tiče same ratifikacije, recimo, da sem optimistična, ne, čeprav v akti piše, da ko jo ratificira 6 držav, ta postane veljaven mednarodni sporazum, seveda za teh 6 držav, no, ki jo ratificira, ne za vse. Še ena malenkost, akta je napisana zelo perfidno. Ne, ko bo Evropsko sodišče presojalo skladnost, po novi Lizbonski pogodbi mora presojati tudi skladnost z Evropsko konvencijo o človekovih pravicah, ker je to del pravnega reda Evropske unije. Ampak, veste, skoraj v vsakem članu piše, glede na varovalke na področju prava zasebnosti, države članice ne smejo posegati v zasebnost nasprotju svojo lastno zakonodajo. Ampak to je bla bla, mislim, to so eni stavki, ki v realnem svetu, ko je treba nek sporazum uporabiti, ne pomenijo nič. In še ta dostavek, če bo akta ratificirana v parlamentih držav članic Evropske unije, to postane neposredno uporabljiv pravni akt, ki prevlada celo nad ustavami držav članic. In to je pa tisto, kar pa je potem nevarno, ne, če akta gre čez vso to proceduro. In sam še to, in s tem se trenutni sistem intelektualne lastnine, ki je kritiziran, ki je zmeraj več interesnih skupin zahteva, da se prilagodi, se potem še bolj zacementira. Mm-hmm. In problem je, da se tudi direktiva o uveljavljanju pravic intelektualne lastnine bo začela postopek javne razprave, je potrebno to direktivo spremeniti in ogromno je kritik, da bi bilo treba prilagoditi. V bistvu za akto bi se pa ta direktiva, ker iz te direktive je nekaj rešitev preneseno v akto, bi se to zacementiralo. Tako je. In bi bilo potem, ne moramo spreminjati, ker mednarodni sporazum naredi take standarde. Hvala lepa, obema. Prihajamo k tistemu, kar bi lahko rekli pogojno vsaj tehnični del. Gorazd Božič je v Sloveniji zanesljivo tista oseba, ki se srečuje z največjim številom kako bi temu rekli, problemov na internetu? Incidentov. Tako. Incidentov na internetu, ampak še preden bo o tem spregovoril, kar je zadnje čase, zadnje dneve precej aktualno, namreč napadi na razno razne atraktivne spletne strežnike, bi ga prosil, da pokomentira izvedljivost tega petega oddelka, ki govori o uveljavljanju akte v digitalnem okolju. Hvala. Jaz bi rekel, vse se da, če se če. Ne, to je bil nekako komentarno izvedljivost, pa bom kaj elaboriral. Ne. Zdaj, Nataša pa Maja ste dala že tako širok pogled in tako izvrstno paleto argumentov proti temu sporazumu, da sem jaz res umil samo na te tehnične izvedbe, ne vere, kako se to da. Malo bom govoril v imenu Arnesa, kjer sem zaposlen oziroma kot vodja tega Slovenian Computer Emergency Response Teama. Malo se bo pa drzno govoriti v imenu vseh slovenskih pobudnikov. Včasih smo imeli svoje združenje, normalno se je SISPA, trenutno ga nimamo, zato ker je interes zamrl, ampak to je v bistvu slabo, ker se je izkazalo na drugih primerih, da v bistvu vsi ponudniki v Sloveniji, ne samo Arnes kot akademska mreža, ki ima lahko malo drugačen pogled, rečemo temu, ampak tudi vsi komercialni ponudniki interneta si ne želijo takega nadzora, kot smo, kakršnega poskusa smo že videli v preteklosti. Zdaj, omenili so bliže ta three strikes ukrep. Ne? To, recimo, z mojega osebnega stališča se je zdi tako, kot bi zaradi nekih kršitev prepovedal dostavo časopisa določenim osebom. Internet se je tako vpletil danes v naše življenje, da če vam vzamejo internet, potem boste v bistvu določene funkcije imeli zelo otežen. Zelo težko boste upravljali določene funkcije, ne boste mogli po elektronski pošti komunicirati. Ta ukrep se mi zdi tako zastarel in v bistvu noben ne razmišlja, kako bi to zgledal, če bi to prenesel na telefon, pošto, časopise, na televizijo, da bi nekomu prepovedal dostop do televizije zaradi nekih
kršitev. Nadzor pri ponudnikih se je že poskušal izvajati in ena slaba praksa oziroma en zaplet, ki sem ga vredno zdi omeniti, je tudi to, da je preko evropske direktive je v nacionalne zakonodaje prišlo to, da moramo vsi ponudniki beležiti prometne podatke oziroma jih shranjevati za namen, seveda po 11. septembru 2001, zaradi terorističnih napadov. In potem, ko te podatke imamo, se ugotovi, praksa pokaže, da se zbujajo skomine po teh podatkih. In tudi pri nas je prišlo do tega, da je v bistvu sicer je to namenjeno za pregon hujših kaznivih dejanj, za vlogenje teroristov, da boste lahko pogledali, kdo je komu telefoniral, kdo je komu mail poslal, kaj je pripravil bombne napade, ampak potem ugotovi neka inšpekcija, da reče, se te podatke pa že imamo. Ja, in to je tista nevarnost, ki mogoče je včasih ne tako jasno predstavljena, kadar informacijska pooblaščenka govori o tem, ne, kje so zdaj nevarnosti, se bi imamo vse. Ne, ko so enkrat te podatki shranjeni, se začnejo zbujati te skupine, zakaj jih pa ne bi uporabljali še za neke druge namene, kot so bili prvotno mišljeni. In to se je dejansko pri nas že dogajalo, so bili te poskusi in je pripeljalo do absurdne situacije, ki bi policija težje dobila prometne podatke kot neka inšpekcija. Inšpektor bi lahko prišel, rekel ponudniku, želim te podatke, pokazal jim papir in drugo. Policija bi morala jeti na sodišče in dobiti sodno odredbo. To bi bo lahko pravnici popravili, če sem jaz to napačno izinterpretiral. Mačkan. No, če več kot pa sem zgodil. Pol se je zgodila ena taka, zato da se je nazaj spravil to nekako red, se je v bistvu naredila ena taka mal hecna akrobacija pravna, z interpretacijo zakonov, določil in kaj so to statični IP naslovi, kaj so to dinamični IP naslovi. Ta akrobacija je žal pripeljala do tega, da, tako kot sem povedal v parlamentu, da se še zdaj policija pa ponudniki na okrogih mizah sprašujemo, kaj lahko naredimo in česa ne. Se pravi, do nejasnosti je na to sprašlo zaradi tega. To je prvi problem, da lahko v bistvu taka splošna določila, ki se sprejmejo kot ja, se mislimo samo dobro in jasno, da lahko tega nihče zlorablja, se lahko potem sprevržejo v zelo nenadejene posledice. In imamo prakso, ki kaže na to, da se dejansko to potem dogaja, če ne premislimo, kako bo to zakonodajno napisano. Enako je zelo splošno napisano, samo na neki načelni ravni govori, da bojo ponudniki v bistvu tudi lahko sodelovali tukaj, ne ve se kako, ampak ne vemo, kako bo to v zakonodajo šlo. Jaz sem malo pesimist, da bi bilo to nekaj tak zelo splošen način, da bojo ponudniki, tako kot mislim, da Nataša povedala, državno zboru organizirali okrogle mize za ozaveščanje. Jaz mislim, da bi tukaj bila želja po nekem rigoroznih nadzornih ukrepih. Zdaj, 27. člen govori pa tudi o eni drugi zadevi. O tem, da se bojo vse podpisnice implementirale oziroma v zakonodaji zapisale prepoved izogibanja, da bodo zagotovile ustrezna pravna sredstva za izogibanje tehničnim ukrepom, ki jih lastniki pravic uporabljajo za zaščito svojih. To je digital rights management. To je to, da v bistvu napišete software, ki ima nek tak copy protection, ki ga vi ne morete zaobiti. Ampak ker je to na vašem računalniku, da vi seveda lahko in to se vsakodnevno dogaja, zato imamo skrekane verzije softvera, zato se filmi pojavljajo takoj na torrentih in jih lahko downloadamo. In to je velik problem za industrijo in ta problem se ne da rešiti drugač, kolikor da vi računalnike pokvarite, in da se to spremeni v računalnik, v neko napravo za zabavo, kjer vi nimate nadzora na glasno napravo, kaj lahko počnete, kaj ne, kaj lahko kopirate in kaj. To je edini način, ker drugače imate dostop do podatkov, boste prej ali slej lahko skrekali zadevo. In tukaj imamo eno tako anekdoto, ki se mi zdi primerna moment pri tem, ko govorimo o akti. Sony je za svoj digital rights management
mehanizem, uporabil, enkrat se spomnil in rekel, a mi pa rabimo v bistvu nekaj tazga, ko bo dosti sofisticirano, pritajeno, in uporabil tako imenovanje rootkit. Rootkit je hekersko orodje, ki se uporablja za to, da napadalec zakrije svoje viruse na vašem računalniku, vam potakne viruse trojanske konje, s katerim nadzira računalnik, ampak ker vi lahko na računalniku te tudi najdete, zelo zvit sistem prevezal v operacijskem sistemu nekih sistemskih klicev, v bistvu vi tega ne vidite, da pritajeno deluje v ozadju in vi sploh računalnik vam pa laže, ker rečete, kaj reče na računalniku, da pove vse razen teh hekerskih programov. No, Sony se je odločil, da bo to uporabil in potem, ko je to nekdo ugotovil, je bil velik škandal iz tega, tožarev so se, Sony je mogel nekakšne odškodnine plačati in če bi, koliko sem rekel, če bi akta velala, potem mi ne bi smel oziroma bi bilo prepovedano raziskati, kaj se na naši vlastni napravi dogaja. Stvar, ki jo imamo že v praksi in ki mene navdaja malo s pesimizmom, je pa zakon o igrah na srečo. To je zadeva, ki je sicer se zdi čist nepovezana, ampak zakon o igrah na srečo je bil sprejet za moje pojme, za nekoga, ki je izven te igre, pod mizo. Se je na hitro sprejel v parlamentu, ne bi se kdorkoli zavedel teh posledic, razen verjetno tistih, ki so imeli določen namen, zakaj se te spremembe naredijo, in je v zakonu blokado tujih sprejetih mest. In meni se vidi tako, kot da bi v zakoni, da se na določene poštne naslove izemskih pošiljk ne pošilja več. To je neumen ukrep, to je ukrep, ki niso razmerani s kršitvami, po mojem mnenju. To je ukrep, ki se ga zlahka zaobide, ampak to je tudi ukrep, ki meni kaže, kako stvari funkcionirajo v državi. In da ne smemo biti na stališču, da vse stvari bojo optimalno izpeljane v korist vseh državljanov, ampak da so zadaj ljudi, ki imajo svoje interesi, državljani pa v bistvu nekak ne opazimo, kaj se dogaja. Poleg držav je pa tukaj tudi želja velikih podjetij, da se internet spravi pod kontrolo, kar pomeni, da se nadzira in da se nam dovoli delati na internetu samo tist, kar je v korist recimo nekih velikih internet podjetij. Zdaj ne vem, če imam še čas na hitro o teh napadih na spletne strani. Na kratko, v bistvu bi bottom line, če bo kakšen interes, potem lahko še kakšno vprašanje. Napad, skupina anonimnih je najavila napade na državne ustanove, na vladne strežnike, ko se je podpisal ta sporazum. Jaz mislim, da ni benega dvoma, ste zdaj videli, da jaz osebno sem proti tem sporazumom, ampak tukaj smo bili pa tudi v vlogi tistega, ki more določeno obrambo postaviti in obraniti se tem napadom. In mogoče samo kot eno splošno opažanje, jaz rekel tako, kar se tiče napadov hekerskih, lahko trdim, da niso bili uspešni. Da so zelo omejeni količini, oziroma niso dosegli svojega namena, tudi v omejeni količini, ne. Bili so pa izredno medijsko uspešni in ne gre za njih, da v bistvu so tudi anonimni oziroma skupina Anonimna Slovenija pripomogli k temu, da se je tudi po medijih blazno govorilo o tem. Mi smo v bistvu v neki točki smo se več kot z varnostnimi incidenti, z napadi anonimnih ukvarjali z PR-om, se pravi, da smo se ukvarjali s tem, da smo medijem odgovarjali. A so kakšni napadi, a niso kakšni napadi, kaj bi zdaj se že zgodil, kaj lahko še oni dosežejo, kakšen je smisel tukaj odzad. Tako da medijsko pa so bili ti napadi čisto uspešni in to mislim, da odprli pa tudi ta področje čisto drugo, ki je zdaj območje protesta na spletu. Če lahko imamo protest na ulici, a ga imamo lahko tudi na spletu. In kje se ta protest potem konča? Mi smo pa bolj v vlogi, recimo sicer je bolj v vlogi tistega, ki gre pomagati urmo revežu, ko se mu zažgal avto. Ampak to še ne pomeni, da lahko rečemo, da so vse demonstracije brez veze zato, ker so par avto zažgane. Verjetno so neki razlogi in verjetno se morajo tukaj neka pravila šele oblikovati, kaj na spletu je neki protest, ki je družbeno sprejemljiv, čeprav verjamem, da če bo kdo kvira na onim zgledu posnetek ali pa če je kakšen v dvorani, bo začel takoj zmajevati z glavo
družbeno primernih protestih, ker želijo biti družbeno neprimerni. Ja. Hvala, Gores. Vuk Čosič. Vuk je eden izmed tolmačev informacijske družbe, oziroma zelo... kako naj to povem, Vuk? Dobro. No, ampak vse, ne moram povedati, da je njegova beseda mnogokrat ostra, prodorna, ampak na mestu, tako ga jaz dojemam. Danes sem si dovolil ukrasti eno njegovo udarno misel iz državnega zbora zadnjič, tako da je ne bom mogel ponoviti. Torej, tam je povedal, dinozauri niso izumrli, ker so jim na glave padli meteoriti, ampak ker se niso znali prilagoditi spremenjenim okoliščinam po padcu teh meteoritov. Akta spominja na poskus dinozavrov, da bi meteorite prepovedali. Vuk, izvoli. Ja, hi, zdravo, želim se zahvaliti sponzorjem, rektorju, kakorkoli. Jaz ne vem, nisem vprašal nekaj, vidim starostno strukturo, vidim tudi spolna, ta je manj pomembna, ne vem, a smo mi pred večinoma tehniki, pravniki ali kaj. Sluti, da vas zanima, da to bo malo improviziral. Namreč, okay, če govorimo o tem kodu, ta je bil namenjen eni uporabniški skupini, ki ima bistveno nižji, z moje strani percipiran inteligenčni kocijent, attention span in je nasplošno zelo tako uporabne del populacije. Tudi da nekaj, da vas ne žali, je ena implicirana napaka, logična, logični ne smisel v tem stavku. To je bilo namenjeno takim karabijo, pač, kot je rekel, eno intelektualno, paternalno sestro. Seveda, jaz hočem trditi, da je vse to dogajanje s transformacijo za neko veliko kolosalno preobrazbo vse naše civilizacije v informacijsko družbo neka tako fiksna danost, do katere se lahko samo postavimo, tako da ne, odpremo usta in se nam bolje izdržimo, če smo nekaj želji. Gre za procese, s katerimi do neke mere sami tudi upravljamo. Za poslanice je to prekompleksno. Torej, tisto, kar se meni tu zdi interesantnega omeniti, je, da imamo pred sabo to akto kot je tak fantastičen simbolni moment, ko je kuhana žaba še malo živa, ne? In počasi začenja štekati, da je fajn toplo rada. Namreč v različnih oblikah, zdaj iz precedensi še izprej, o neki resni preobrazbi v smer informacijske družbe govorimo že 15 let, 17, ni važno. In večina teh tem, ki zadevajo intelektualno lastništvo, oziroma intelektualno lastnino, pardon, pa privacy, pa elektronsko državljansko nepokorščino, se vrsta čas fino pogovarjamo o nekih ok krogih med entuzijasti, fanatiki, manijaki, ne vem, zanimivimi ljudmi. Danes so vse te teme postale mainstream in tu je meni akta fantastičen dokument. Torej, jaz akto pozdravljam kot prvi signal, tisto pogledajte semafor, gledajte, kaj se nam dogaja. Seveda, zdaj smo pa prišli do situacije, ko se kot civilizacija, kot globalna in že globalizirana družba moramo zmeniti malo, kaj nas zanima, kaj želimo uveljaviti kot nova pravila obnašanja, kako bomo uredili svoje medsebojne odnose. In tu je ta točka, ker akta ni glih dobra novica, ker niso vsi akteri enako zastopani pri mizi, ko gremo artikuliravati neke te svoje nove elemente ureditve medsebojnih razmerij. In tu zdaj spet nastopi točka, wow, to smo, to je ta problem, ko potuješ eno celo uro nekam na okrogno mizo z udeleženci, pa pravzaprav predelaš vse tematiko trikrat bolj izrazito, kot pol hočeš nastaviti. Ampak evo, sorry guys, sopotniki, sapatniki, kaj ste. Namreč, ko so spoštovani grški kolegi ene dva ira pa pol let nazaj šli skoncipirati do konca ta fenomen demokracije, ki nas še vedno tako malo žuli in intrigira in si ga malo celo želimo zase, ne? Ko so se potem šli ukvarjati z robnimi fenomeni in elementi, so potrebovali izraze, s katerimi bi označili tiste družbene akterje, tiste moške, da, tiste demokracija je specifična, ki se niso hoteli ukvarjati z javnim interesom in z javnim dobrom. In ko so tako se je menil, kjera beseda dobila tako dobra
zapojnovati take, ki nočejo pomagati pri javni stvari, so prišli ven z besedo idiot. Beseda idiot, ki jo mi danes uporabljamo, ima sicer nekoliko širši pomen, a osnovni pomen je ravno ta, in je moramo spoštovati. ACTA je tista točka, ko govorimo o preobrazbi v informacijsko družbo, kjer vsak od nas ima za prepoznati mero idiota v sebi, oziroma hopefully odkriti, da ni 100% dosegel in da je še vedno nek nujni minimum za sedmičkama aktivirati. Nomen od nas, razen ta Maja do neke mene, nima na vizitki napisan intellectual property, ACTA, related career. Vsi mi smo pa se zedino, da pri tej pobudi in tudi širše, ko smo šli v onim vizerjem, ja, v ono smešno bajte govor, da se splača reči, guys, ne smete tega zafrkati. Njeno zadnje ne morejo starci, ki ne bodo v tem svetu živeli, določiti, kako ste vi mlajši urejali svoje life. V skrajni čas je, da jim to poveste. Če ne boste vi, sami se ne spomnite. V tem smislu je to nesrečno kobacanje, vem, tega entertainment industrije teč, distribution industrije, oziroma kako bi rekel, teh trgovcev z ploščki, je tako trivialna epizodica, ne da ne se niti režali in retrospekt. Spomnite se samo kulonskih težav, ki jih je lobby proizvajalcev pičal imel, ko so se pojavljali avtomobili in kje so zdaj. Pač ne rabiš konju, ne rabiš niti cottage industrija za te konje ta popanga. Proizvajalci sedel niso več tako močen družbeni akter, kot so bili 200 let nazaj. So fucking what, živi smo še naprej in mislim, da nam ni nič slabše od tega. Ok, toliko za začetek, pa vedno naprej. Hvala lepa, Vuk. Nekako prihajamo zdaj do tega, da zapremo tale uvodni krog in prosim kolega dr. Rajka Kneza, da se vrne k pravu in da poda različne vprašanja, pravna vprašanja glede sporazumata. Hvala lepa, hvala za povabilo. Priznam, da sem sporazum začel brati, ko so se začele prve demonstracije. Ni mi bilo všečno, mislim, da ga nisem prebral, nisem do prvega člena prišel, ko sem nehal brat. Pa sem pol naslednji dan nadaljeval, ko sem vedel enostavno, da moram. Namreč, že kakšnih 10 let imam odpor brat mednarodne sporazume, ki so pisane v ameriški angleščini. To pa enostavno zaradi tega, ker je to čist nek drug sistem, ki ga mi poznamo. Ta uvod se naredil zaradi tega, ker to marsikatero pravno vprašanje in pa nasploh vprašanje, ki smo ga tukaj odprli, lahko malo bolj pojasni. Namreč prevladujoča metoda pisanja in pa razlaganja sporazumov je besedna razlaga, gramatikalna razlaga in tam je tej metodi dan izredno velik poudarek, kar pomeni, da se pri vsakem samo samostalniku napiše še 3-4 pridevniki zraven, da je vendarle vse pokrito. Veliko krat to pripelje do mešanice abstraktnosti in pa širokih pojmov, ki so tudi predmet tega sporazuma. Potem sem v bistvu si delal vprašanja tam, kjer mi stvari niso bile jasne oziroma tam, kjer sem mislil, da so spornosti. In sem bil pravzaprav začuden, zakaj pravzaprav demonstrira proti akti, vse dokler nisem prišel do famoznega 27. člena in na koncu ugotovil, da je v bistvu 27. člen edino, kar je v resnici spornega v tem aktu. Je pa res, da je tukaj v tem aktu mešanica dveh, treh področij, ki ne bi smeli biti skupaj. Ne bi pa smeli biti skupaj, namreč predvsem dve področji gre. Eno področje vprašanje industrijske lastnine, pravice industrijske lastnine, avtorske pravice. Drugo pa je področje vprašanja preganjanja piratskega blaga, zaplembe tega blaga in tako dalje. Ne. V tem drugem področju imamo prevladujočo naravo ukrepov države. Torej gre za tako javno pravno varstvo, ker država stopi v ospredje in država v bistvu vodi glavno vlogo. Tudi gre v resnici za tista kazniva dejanja, ki se ne preganjajo na predlog stranke. Na drugi strani, ta drugi del, ko gre za avtorsko pravico, pa imamo predvsem zasebno pravno varstvo in pa zasebno pravni odnos. Največkrat se kršitev avtorske pravice rešuje skozi zasebno varstvo, torej posameznik proti drugemu posamezniku, ki je kršil to pravico. In država se največkrat v to ne vmešava. Imamo sicer določbe v kazenskem zakoniku, ampak zgolj, če gre za veliko premoženjsko škodo in tako dalje.
Zdaj pa je v akti pa je država v to razmerje posameznik, posameznik aktivno vstopljen. Vstopljen na ta način, kot je bil tu predstavljen, torej z eno veliko, z enim velikim razkrivanjem podatkov. To pa je tisto, kar je problematično. Ne? Torej, da, se, da je ta aktivnost države v enem zasebnem odnosu v mediju, ki v resnici na ljubi težko pridemo kršitvam do konca, ampak se pa strinjam, da je to tisto problematično in da način, ki je tukaj in kasneje bom govoril o morebitnih drugih načinih reševanja, ni pravi, ne? Ni sorazmeren in da ni sorazmeren je sodišče Evropske unije večkrat reklo. Na zadnje tudi v primeru 137/10, kjer je pa sodišče opozorilo še na ene druge stvari, ki mi pa dajo sluti, da sodišče kar tako v tem, ko bo pisalo mnenje na predlog Evropske komisije, ne bo imelo lahkega dela, če bi želelo akto potrditi. Če mogoče samo eno fusno, da predvsej gredo stvari v smeri, da je akta mrtva. Tudi tisti vidnejši predstavniki Evropskega parlamenta, na čelu s predsednikom Evropskega parlamenta, menijo, da je akta mrtva, da skozi Evropski parlament ne bo šla, ampak to je samo smer, ki kot kaže ta trenutek. Je pa res, da te smeri verjetno ne bi bilo, če se ne bi javnost civilna javnost zbudila. Še ena fusnota, meni všeč, da se je civilna javnost zbudila, zato ker se načeloma mednarodni sporazumi sprejemajo, ne da bi jih brali. Tudi poslanci ne. Mi smo fantastični. Jaz nisem uspel prebrati nove pogodbe v Evropski uniji, ko so je poslanci že potrdili. Kljub temu, da je noter polno zank. Res, da mi beremo malo bolj počasi, ker te zanke iščemo, ampak načelno se sporazumi, mednarodni sporazumi ne berejo. Zdaj, dobra stran, da se ne berejo, je tudi, da se največkrat tudi izvajajo. Ne? Tam, kjer gre seveda za tricky questions, oziroma kjer gre za predznak minusa. Ne? Ampak vprašanje je, če se pri tem 27. členu ne bi, če se res ne bi izvajal. Mislim, da bi se. Zdaj, zakaj je ta 27. člen pomemben z vidika tega, kar je sodišče v zadnjih odločbah glede prepovedi sistematičnega kontroliranja in zbiranja dokazov preko internet service provider, preko ISP-jev, reklo. Gre za kršitve štirih direktiv, electronic commerce, potem o varstvu zasebnih podatkov in tako dalje. Predvsem bi izpostavil dva člena iz teh direktiv, potem pa eno vzadje, ki pa ni v direktivi zapisano, pa ga je sodišče vseeno podarilo. Prvič, po 15. členu direktive o e-commerce je zapisano, da se sistematično podatki ne smejo zbirati. To pomeni, da je akta v tem smislu nasprotna direktivi, oziroma bolje rečeno, direktiva bo nasprotna akti. Nažalost, v mednarodnem pravu in tudi v pravu Evropske unije je sporazum, ki ga sklene Evropska unija nad sekundarnim pravom, nad direktivami, in mora biti pa seveda ne sme pa nasprotovati ustanovnim pogodbam. Ampak 15. člen ne bo tisti, ki bi preprečil, zato ker se bo kasneje mogel 15. člen prilagoditi akti, če bi bila sprejeta. Ne? In pa v direktivi o varstvu avtorske pravice je zapisano, da sredstva, s katerimi bi se ugotavljale kršitve avtorskih pravic, ne smejo biti komplicirana, ne smejo biti sofisticirana, ne smejo biti izključno na strošek enega in tako dalje. Ne? Tako da tudi tretji člen te direktive v bistvu je sodišče izpostavilo kot tisto zaradi česa to vrstni način, kot ga predvideva 27. člen in dovoljen. Ampak zdaj pa tisto, kar je bi sodišče samo reklo, in sicer nažalost samo v enem odstavku se mi pa zdi ta odstavek pomembno. Ta akta v bistvu je namenjena varstvu pravic industrijske lastnine avtorskih pravic. Pričemer pa ne povemo natančno, kaj to je. In pravni redi so zelo različni v tem, kaj je vsebina avtorske pravice, kdaj sploh gre za avtorsko pravico, kdaj je nekaj javno dobro kot avtorska pravica in je nasploh dostopno vsem in si ne zasluži varstva kot avtorska pravica, to pa ni poenoteno. Vsaj ne med podpisnicami, bodočimi podpisnicami, morebitnimi podpisnicami akta. Tudi ne, kdaj gre za morebitno kršitev avtorske pravice.
pravice. Ali je to samo vizualna stran, internetna stran, ali je to samo ideja, ki jo vzamemo iz enega videa, iz enega govora in tako dalje. Kaj pa je sploh avtorska pravica? Ščiti pa se. A ne? Torej, kako bo nek Slovenec vedel, da je prekršil avtorsko pravico enega Američana? Če pa imamo različno gledanje na to, kaj je tista avtorska pravica. Ne? Na to je sodišče upozorilo in je tudi iz tega zornega kota prepovedalo sistematično zbiranje. Sodišče tudi reče, kar je bilo danes dvakrat povedano, pa mislim, da je prav, avtorska pravica ni absolutna, ni temeljna človekova pravica. In zato jo sodišče manj ščiti, kot bi ščitilo katerokoli drugo pravico. In tudi v čarterju Fundamental Rights, to je dokument, ki ima identično vrednost kot ustanovne pogodbe, je zapisan samo en kratek stavek v 17. členu, avtorsko pravico je treba ščititi, oziroma pravice industrijske lastnine je potrebno ščititi. Nič drugega, torej ne piše, da je to temeljna človekova pravica, karkoli drugega. Tako da se tu pušča v bistvu ta prostor je precej manj širok, kot če bi šlo za temeljno pravico, v smislu tega, kako se varuje. Ne? In seveda, sistemi varovanja so zaradi tega morajo biti bolj sorazmerni kot v drugih primerih. Zdaj, kakšne so rešitve? Namreč nekaj prijatelj pa vsem nam in pa tudi protestnikom skupnega kritiziramo, ne povemo pa rešitev. Vedno, vsaj po naravi sem takšen, da običajno od tistega kritizira poskušam zvedeti tudi, kaj pa je rešitev, ampak je pa res, da včasih bolj vemo, da nekaj ni v redu, ne vemo pa, kako bi bilo boljše. Ne? Kar mene zadeva, jaz mislim, da je potrebno iz sporazuma vzeti peti oddelek, to je oddelek v bistvu digitalni, a ne, internetni. V ostalem delu je precej bolj homogen ta sporazum. In ta peti oddelek se mislim, da je štedljiven. Potem pa bi bilo verjetno treba bolj razmisliti o procesu, o omogočanju lažjega procesnega varstva tistemu, ki je kršena pravica industrijske lastnine in pa avtorska pravica. Ne. V smislu tega, da je tisti, ki ima računalnik, da se presumira, da je pravna presumpcija, da je tisti, da odgovorim, da ne, da tisti reče, ne, nisem bil jaz, potem pa vzajemo smrtnico iz večera pa reče, tisti je bil, pa me ne moramo več dokazati tega, da je tisti bil, ne? Ker je država tista v bistvu, ki mora dokazovati, pa nasprotna stranka in proti mrtvemu ne moremo. V kazenskem, ne pa v civilnem. Ja, so dediči. Ne? No, ampak presumpcija v bistvu, ne? Postrožena odgovornost, ampak ne še objektivna odgovornost, da smo odgovorni v res krivde. Zmanjšati prag domnevnosti kršitve, to vrstne, vrnjeno dokazne vreme, so procesna jamstva, ki bi posamezniku lažje omogočila. Mogoče za začetek zagotovo, pa ne do te meje, ki jo postavlja 27. člen, to pa sem prepričan, no, da v pravo v tem trenutku bi povzročilo preveliko pravno negotovost za vse nas uporabnike interneta, ker enostavno ne vemo, kdaj bi kršli avtorsko pravico nekomu drugemu. Hvala lepa. Hvala. Počasi zaključujemo ta prvi krog, potem bomo predali virtualni mikrofon tudi vam. Iz mojega dela v državnem zboru bi želel opozoriti samo na tisto, ko sem opozoril na določene nasprotja, ki so med akto in med enim izmed temeljnih dokumentov Evropske informacijske družbe, to je digitalna agenda. Upam, da bomo kmalo izdali zbornik, da ga bomo uspeli urediti s temi našimi kratkimi prispevki, tako da ga v bistvu napovedujem že zdaj in tam si boste lahko še več prebrali. Vsekakor pa sem poudaril tri načela. Torej, prvo je internet za vsakogar. Tako kot Internet Society deklarira in je tudi na Evropski parlament naslovil svoje pismo. Drugič, kar sem že omenil, torej tale nasprotujoča dihotomna prizadevanja Evropske komisije, ki po eni strani podpira akto, po drugi pa stremi za digitalno agendo. In pa tretjič, glede same digitalne ekonomije, ki dejansko potrebuje svobodo in čim manj omejitev. Sedaj vas prosim, da se v bistvu prijavite k besedi.
izkoristite prisotnost sogovornikov tukaj, se nakratko predstavite, preden poveste svoje vprašanje oziroma kratko mnenje. Izvolite. Prosim. Kratko, ni bil to namen javne razprave. Ne? V bistvu je bila javna razprava sklicana na eno državljansko pobudo. Kot smo razumeli in obravnaval, je to materija Odbor za evropske zadeve. Tako da državni zbor, kot je meni znano, ni nobenih zaključkov poslal v javnost razen magnetograma, ki je dosegljiv na njihovih spletnih straneh. Ampak to analizo bi moralo narediti Ministrstvo za gospodarstvo, ki je krovno ministrstvo za pripravo tega mednarodnega sporazuma. In te analize od ministrstva, ne od vlade, torej ni nikjer. Ne? Za koga je v Sloveniji akta dobra, koga od slovenske industrije akta ščiti, tega odgovora tudi jaz ga sama ne znam najti. Ne? Primarno bolj vidim ameriško, kot slovensko industrijo, ne vem, Maja. V državnem zboru je bil gospod Andrej Mertl, direktor Data Laba, kot in gospod Gašper Koren iz Zemante, kjer sta izrecno izpostavila tudi ta vidik kot gospodarstvo. Ali so kakšne koristi oziroma Zemanta, ki je podjetje, ki nastopa v digitalnem svetu in z novimi poslovnimi modeli, konkretno so nasprotovali akti. Gospod Mertl, ki je pa predsednik sekcije za informacijsko tehnologijo v gospodarskem zbornici, je pa kritiziral akto in on je izrecno naslovil na predstavnike ministrstva, a ste naredili kakšno študijo, niste naredili, komu to sploh koristi oziroma v tem okolju oziroma v trenutni situaciji, ko si res ne želimo še dodatnih pravnih nevarnosti, zakaj nam vsebujete nek tak dokument, ki pravno nevarnost gotovo prinaša. Tako da, nič ni bilo narejeno v Sloveniji. Še bolj je pa zanimivo, kaj je bilo narejeno na nivoju Evropske komisije. Na nivoju Evropske komisije so se zanašali na neke študije, ki so bile narejene v okrog leta 2004-2005. Mislim, da je takrat, ko se je sprejemala direktiva o uveljavljanju pravic intelektualne lastnine. Za konkretno, za akto ni bilo nobene študije narejene. Posebno. Če pa imaš minuto časa in malo dobre volje, na Slow Techu so objavili par kratkih klipov po 2 minute ime okrogle mize Kiberkriti, ker imaš enega, mislim ne, Alenka Pirman, mislim, da je zastala to vprašanje tem gospodu Pjanotu iz Ministrstva za gospodarstvo in on s njim reče, ne, mi nismo naredili nobene študije in tu imaš, da ne rečem črno na belo, imaš video, vikli neki za šerat in za se zezre spremni, ker imaš tako blatant, ono, straight priznanje, da pač te ljudje mislijo, da ti naprej delati svojega posla. Še ena koristna informacija, kot je del industrije, je pa tudi v končni fazi industrija ustvarjalcev, konkretno avtorjev in proti akti so bili SAZAS in podobno združenja, če lahko sam poudarimo v Sloveniji, ki bi načeloma morali domnevati, da bi pa oni prvo akto podpirali. Pa žure. Ne, iz tega nekako je mogoče sklepati, ampak to je moje sklepanje, da najverjetneje akta služi bolj velikim korporacijam, veliki industriji kot majhnim ustvarjalcem. To je samo moja domina. Hvala. Prosim, še kakšno vprašanje? Svali Melita. Jaz bi da povedala zahvalo, priznanje, ne super, da sem prišli tudi v Mariboru, da se o tem pogovarjamo. In bi želela v bistvu dodati eno malo stvar, ker bi nam se veliko tudi izgledalo profesor Gerdiša z medijskih komunikacij, za sisteme, da tudi manjka en argument, govorimo, da bi mi želeli pripravljati na dažo proces, da bi bila prav tvoje, ampak verjamem, da ti si predvsem govorila o Mariboru zasebnosti, mislim, da še ena tema, da bi te in to je svoboda Boga. In akta neposredno posega v svobodu govora družbe, če upravim besede Lesinga, omejuje družbo, da je prišlo tudi neke skupine meni. Male skupine meni. In tu bi se mi zdi pomembno to upozoriti, bi Vuka vprašala, jaz mislim, da on reče bi, da je mogoče z jednim dinozauri, da niso prav na te, filmskih dinozaurov. Če bi lahko, kaj od tem že povedal, da mislim, da bi vsem nekaj to? No, mislim,
Spremenila se vsa temeljna komunikacijska paradigma sodobne družbe in spremenila se občutek za pismenost, občutek za pripadnost. Nekateri teoretiki radi govorijo o spremembi same strukture družbe zaradi obstoja mrežnih tehnologij komuniciranja. Govorimo o tem, da družba iz nekakšne piramidalne strukture, komandne linije prehaja v malo bolj razrahljano strukturo, ki spominja na ekosisteme in to je prečudovito področje. Zato beremo stvari od Castelsa naprej in menim, da je nekaj na tem. Konkretno pa, ko govorimo o dinozavrih kot malem eufemizmu za entertainment industry, oziroma za tisti njihov segment, ki se ukvarja s prodajo nosilcev, jasno govorimo o krizi poslovnih modelov, ko se spomnimo, da nismo svoj čas imeli recimo časnike, to so bile tiste podjetja, ki so, mislim, nekaj še staja, koji se vem nadalje sem nekaj zasledil, ki so svoj čas nastali v tem nekem predigitalnem momentu kot odziv na neko informacijsko in komunikacijsko potrebo občanov, okrog tega razvile nek sustainable model in se v teh podjetjih, kjer so se zaposlovali, so imeli plače in živeli. Potem, ko je nastopila digitalna doba s svojimi nekimi implicitnimi pravili, je pač bilo treba tisti model spremeniti ali crkniti. To je enostavno ne zato, ker bi kdo bil hudoben, ampak pač zato, ker smo nekak se kot civilizacija usmerili v to smer. Podobno tistim, ko se jih niste reči, čali še spomnimo, medijem, so pač na udaru še drugi poslovni modeli in tu mislim, da je razlog, zakaj imamo to asimetrijo in ta zelo mistične poskuse. Če gledaš tako malo brodelovsko, long durée, če gledamo tako malo bolj široko potezno, se zavedamo, da so te one night stand politične ali pravne borbe do artikulacije enega druga dokumenta, pravzaprav miniaturni problemčki, bumps in the road, če razmišljamo o tem, kakšno družbo gradimo. In tu mislim, da smo malo kratki za sam ta sense of direction, za dogovor o viziji, ne? Za dogovor tem, ok, idemo za mentalno vajo, tako fire, kako se že reče, odpustiti celo človeštvo in pol novo vsi delati job interview, kaj bomo zdaj naredili, kako podjetje bomo zdaj naredili. To je to prizorišče. Hvala, mižite za fantastično stočnico. Nataša, izvolite. Ja, samo kar se tiče pravice do svobode izražanja. Seveda je internet poligon in eno osnovno medijsko orodje, ena platforma, kjer izražamo tudi pravico do svobode izražanja. Ampak ne zavedati se moramo tudi ene stvari. Tudi pravica do svobode izražanja ni absolutna pravica, kar pomeni, da je omejena. In če se lahko navežem na tisto, kar si ti rekla, to, kar mene pri akti boli, ne, je, da bomo mi za pregon kršitev intelektualnih pravic in avtorskih pravic lahko odkrivali identiteto kršiteljev na področju pravice do svobode izražanja, kjer je na internetu anonimnega svinjanja toliko, da mene bolijo ušesa in glava in še mrsikaj, a ne? Na tem področju Slovenija tistim, ki so jim bile prizadete osebnostne pravice s sovražnim govorom, s žaljivkami, anonimnežev, ki nimajo jajc se predstaviti in človeku v ksiht nekaj povedati, a ne? Tam pa recimo Slovenija ni naredila do dan še nič. Mi bomo podpisali akto, preganjali bomo vse, ki bomo naložili eno pesnico dol ali pa en filmček, a ne? Nekdo, ki bo pa meni rekel prasica, levičarka, zanč mi je en napisal informacijska zamaščenka, super, jaz ne, vem, da imam preveč kila, ampak ne? Zato so včasih zelo, podpiše se pa Johan Strauss, a ne? Mislim, ja. Da je treba ostalo spomeni. A ne, da. Ja. Ne, toliko pravici do svobode izražanja na internetu. Ne, se pa strinjam, da je regulacija interneta tudi z tega vidika zelo sporna. To pa se kaže predvsem v državah, kjer imajo zdaj internetna revolucija, ne, recimo Egipt, pa še ne vem kje, ker se je prek interneta zvedlo, kaj se v državah dogaja. In če bomo mi tudi z tega vidika internet nadzirali, kot je rekel, gorast, apetiti postanejo vedno močnejši, ko enkrat nekaj omogočiš, se zna zgoditi, ne, če bomo za akto dovolili pregon in iskanje tistih, ki kršijo avtorske pravice, bo naslednji korak zelo hitro tudi ta, da bomo iskali vse tiste, ki pljuvajo proti državi ali pomembnim državnikom in s tem seveda posegli tudi v pravico do svobode izražanja. Obe pravici sta na tehtnici s tem sporazumom. Maja? Zvoli. Hiter odziv. Ničesar v akti ne piše, da posega v pravico do zasebnosti in da omejuje svobodo govora. Lahko pa. To je prva zadeva.
Druga zadeva pa, kar se avtorsko prava tiče in njegove zgodovine. Avtorsko pravo je bil zgodovinsko neverjeten napredek. Predtem se je spodbujala ustvarjalnost z mecenstvom, z državnimi subvencijami, s subvencijami cerkve in podobnih mecenov. Z postavitvijo tržnega sistema, kjer pridobi izključno pravico avtor, tisti, ki nekaj ustvari, pa se je vzpostavil tržni sistem. In to je bil zgodovinsko neverjeten velik napredek. Ustvarila se je bralna javnost, ker je to v času pojavila tiska in razcvetel se je trg ustvarjanja vsebin. Zgodovinsko se potem ta sistem razvije v to, kar imamo danes, kjer prav ta sistem, ki je na en način omogočal osvoboditev od cenzure, lahko predstavlja cenzuro. In to je tudi ta nevarnost, ko velike korporacije, imetnice vsebin nadzirajo, kaj je objavljeno ali ne, oziroma tudi nadzirajo, koga spustijo na ta trg in koga ne. In zdaj je pa ta velik problem tega avtorskega prava. Iste instrumentari pravil, ki je v glavnem spisan v zadnjem času zmeraj bolj po željah industrije, ker so močnejše in jih v bistvu zakonodajalci bolj poslušajo. In zanimivo, sprej je bil omenjen Lesik. Lesik je oče Creative Commons. Začel je to pred 10 leti kot pogodbena rešitev na probleme v avtorskem pravu. On se je 10 let ukvarjal s tem, potem se je pa s tem nehal ukvarjati in se zdaj ukvarja s korupcijo na Harvard University. Ker je v času, ko je želel spremeniti sistem avtorskega prava, videl od blizu, kako se to dela. In Akta je šolski primer tega in se je začel tudi strokovno s tem ukvarjati. Ne? Ampak, da se vrnem nazaj, isti instrumentari pravil velja za vse. Velja za mene kot ustvarjalko, ko pišem strokovne članke nekoga, ki ustvarja muziko v svoji sobi, do Disneyja. In problem je, da če mogoče ta instrumentari deluje za Disney, pa vidimo, da ne, ker želijo nove standardne uveljavljanja, je problem, da za vse te skupine avtorjev ni primeren in ne spodbuja več ustvarjalnosti. Ker nekateri, vsi avtori si ne želijo vsega tega instrumentarja all rights reserved, razen če dobimo dovoljenje. In prej smo bili nekako rečeni samo kritiziramo. So že neke rešitve. Ena izmed rešitev je, da bi obstajal dvotirni sistem. Da bi pač, kdor bi želel celotni instrumentarij varstva, da bi registriral svoje delo. To se je v času, ko se je moral umetnik obleči v plašč pa iti na urad z delo nemogoče, zdaj pa, ko bi lahko samo registriral svoje delo, se zdi rešitev. Če bi tak sistem imel, ne bi v avtorskem sistemu imel ogromno problemov sirotelih del. V avtorskem pravu velja, da s trenutkom, ko nekaj ustvariš in izraziš, na tem dobiš pravico. Posledica tega je, da imamo ogromno avtorskih del, ko sploh ne vemo, kdo ima pravice, ampak to delo na zakonit način ne moreš uporabiti. Pa vam ne končam zdaj te svoje. Dnevno se srečujem z delom tudi, ko svetujem raznim javnim institucijami, ko imajo koristne ustvarjalne poslovne modele. Eden izmed teh poslovnih modelov je razstava Slovenci v prvi svetovni vojni. Naredil je muzej novejše zgodovine. Naredil je realno razstavo, se pravi v prostoru, potem pa še vse zdigitaliziral in dal na splet. Digital natives, tisti, ki so rojeni v digitalne tehnologije, se v glavnem učijo, tako da grejo na splet. Bolj jih zanima iti na digitalno razstavo kot tja. Ta čudovita digitalna razstava je ilegalna, nezakonita, ker lahko imajo muzeji primerke fotografij, nimajo pa avtorskih pravic. In ta trenutni sistem, ki ne deluje, ker je masovno prioritiziranje na spletu, ki ga želi spremeniti Disney, ga želi spremeniti tudi muzej novejše zgodovine, ker ne deluje dobro. NUK, ki želi digitalizirati svoje arhive, da bi lahko ljubljanski zvon dal na splet, da bi ga v nekomercialne namene proučevali. Izšel je recimo izdaja 1910. 40 dedičev je treba poklicati, da se razčisti avtorske pravice, da bi lahko jih razčistil za področje Slovenije. V drugem delamo globalne modele za internet. Mi imamo 27 držav članic v Evropski uniji. Vsaka ima svoj nacionalni sistem avtorskega prava. Ne obstaja nekega centra, kjer bi razčistil avtorske pravice. Problemov je ogromno. Ima jih industrija, imajo jih avtori, uporabnikov, vsi. In ni rešitev Akta. Akta je rešitev samo z enega vidika. Ni pa to rešitev za muzej novejše zgodovine. Ali pa za digital natives. Tiste, ki danes vsebine uporabljajo na način, da govorijo, jih obmešajo. Lahko sem še eno stvar, se upravičujem, čist na kratko. Ne. Avtorska pravica, pravica intelektualne lastnine so ena taka specifika, ki skozi zgodovino zaradi moči industrije dobiva vse večje veljave tudi znotraj pravne zakonodaje.
Kršitev avtorskih pravic je danes kaznivo dejanje in kršitev intelektualne lastnine. Ampak s tem industrija seveda ni zadovoljna. Zakaj? Zato, ker od tega nima nič. Če nekoga kaznuješ za kaznivo dejanje, ga pošleš v čuzo za 2 leta ali pa pogojno na ne vem koliko časa, a ne? Industrija od tega nima nič. Zato industrija fučka iz se je kazenska zakonodaja. In zato preko akte zdaj pritiskajo na civilne postopke, na odškodninske postopke, ker tam želijo dobiti denar nazaj, ki ga zgubljajo. In akta popravi me Maja, če se motim, pravi, če ti naložiš dole en CD v vrednosti 15 evrov, boš v odškodninskem postopku plačal 15 evrov krat 3. Ne? In to je zahteva industrije, plus vse sodne stroške, če boš zgubil. Ne? Tako da, to je en tak preobrat, no? Tudi industrija atakira napravno na civilne postopke. Absolutno res, ni pa res, da se industrije fučka za kazensko zakonodajo. No, pred 15-20 leti je bil pa to osnovni namen, da se dejanja priganja na državni stroške. Mm. Ja. Ne? To je bilo prva zadeva, oziroma, da tržna inšpekcija preganja kršitelje. Civilne sankcije so že od nekdaj. Zdaj pa še zgodovina ure, kako Slovenija ponavadi podpisuje, implementira zakonodajo. Že od leta 95, ko imamo prvi zakon o avtorski in sorodnih pravicah, je in takrat je tudi kazenski zakonik nastal, je pri nas, v naši zakonodaji, ko v razvitih zahodnih državah, niti pomislil še niso na to, je kršitev materialnih avtorskih pravic večja škoda že kaznivo dejanje. Takrat je bila v Evropi še burna debata, bomo šli na ta področje ali ne. Kako je to uspelo? Mi smo bili država v tranziciji in so razvite države že uspele to zlobirati. Isto ima Bolgarija, Romunija in podobne države. Problem pa je, da pri nas je že od nekdaj visok standard varovanja avtorskih pravic in na to smo ponosni. In jaz to razumem, ker je spodbujati treba posameznega avtorja. Ampak pride do takih zadev, da je v kazenskem zakonitu tudi poseg v moralno pravico kaznivo dejanje. Prostite, tja pa gremo predaleč. Če imaš v civilnem zakoniku, če ti nekdo posega v moralno pravico, pravno podlago, pojdi na sodišče in uveljavi svojo pravico. Narobe pa je, da se pustimo in se nihče ne odzove, da je pa to zapisano tudi v kazenskem zakoniku. Sicer nimamo nobenega postopka, tudi v zelo znanih primerih, ko je kdo kršil kakšno avtorsko pravico, do tega ni prišlo. Ampak če je pravo prazna črka na papirju in je razkorak med normo in pravo, in to je na področju avtorskem pravu gre takole, je to slabo. Ker potem vsi divjamo po avtocesti 200 na uro, ker nas nihče ne kaznuje. Moral bi bilo varovati veliko manj, veliko osko, dovoljeno bi mogli biti transformativne rabe, pa tisto bi se mogli učinkovito nadzirati. Pa cel sistem spremeniti. Rajko, prosim. Ja, hvala lepa. Še en dokaz je v bistvu, da je akta, dokument kapitala, je ta, kar je sprožila, kar sta obe kolegi sprožili. Akta varuje nekaj, kar je v ozadju na avtorsko pravico, pravice industrijske lastnine. Ne varuje, po mojem mnenju, svobode govora. Pravzaprav svobode govora niti ne ureja. In kadar pa govorimo o škodi, ki nastane pri svobodi govora, pa ni materialna škoda. Največkrat je pri avtorskih pravicah materialna škoda in pa pri pravicah industrijske lastnine, kadar se kršijo. Pri svobodi govora pa je večkrat, oziroma je višja kot materialna škoda, je tista nematerialna škoda. Tukaj pa nimamo nobenega varstva in akta o tem sploh ne govori. Če pa bi akta o tem govorila, potem bi jaz danes verjetno akto celo podprl o tem delu. Ne? Ne vem, koliko ste vi doživeli tega, ampak jaz vam povem to, kar piše v meni na fake strani Univerza v Mariboru. Če bi moja mama to vedela, moja mama ne bi spala naslednjih 5 let. Toliko ne resiti. Ne morem pa narediti čisto nič. Sploh me ne varuje. In pravno nimam možnosti, da pridem do tistega, ki je te neresnice dal gor. Pa jaz sploh nisem najhujši. Veliko je tistih hujši. Gor so pogodbe, ki so nikoli niso bile sklenjene. Pa nekoga javno diskreditirajo. Ne moremo se sploh boriti proti temu. Noben državni organ noče prevzeti pregona tega, ker ne vemo, kdo je v zadju, kje je sploh internet service provider, ki ima to stran. To pa akta pušča popolno primer. To je nezanimivo. Tukaj lahko pa čisto naša vloga, ko ne veste, na koga se obrniti, pa incidentih na internetu lahko mi pomagamo, nismo policija, nismo uradni organ, ne izvajamo pregona. Lahko pa zbrskamo ven informacije, lahko ugotovimo, kaj se da v konkretnih primerih narediti. Se da posredovati pri ponudniku. Previdno.
To me zanima zdaj. Vse na prostovoljni fazi. Vprašamo, nam lahko date kakšne informacije. To navad rečejo, IP-ja ne moramo dati. Rečemo, a lahko poskrbite, da pogledate, če je to v skladu z vašim acceptable use policy. Okay. In še to pa to, lahko greste na Google Translate pa pogledate. Pa on reče, ja, to pa res ne v skladu z našim in potem vzimajo stran, ki se potem pojavljajo da nekje drugje. Ali pa rečejo, ne, vejte na sodišče. In potem nazaj rečemo, vejte. Če sprošite postopek, mednarodna policijska pomoč, ampak velikrat obstajajo alternativne poti, ki lahko razrešujejo zadeve na internetu, ker se upleteni strinjajo o tem, kakšni bi bili mogoče primerni postopki in kakšna so pravila, ki jih sprejemajo. Tako kot to je zdaj internet. Tako, še zadnje vprašanje, prosim. Eno vprašanje, kako bo ta akta, če bo sprejeta, vplivala na recimo poprečnega Slovenca? Kolikor zelo Slovenija je podpisala na Japonsko zelo veliko slovenca sporazum, da se mora v Evropske unije nekako potrediti, potem pa, če sporazum mora vsaka slovenska potrediti. Zdaj nekaj možnosti, če jo podpiše šest pripadnic na Evropsko unije, ne, ali to vpliva na ne. Slovenca, če Evropska unija spremlja pa Slovenija, ne certificira, ali to vpliva nas, tudi če recimo delujemo na tujih strežnikih, tako kot se da je recimo mrežanje na skratce zaprli, to ne more vplivati na. Če akta ne bo ratificirana v slovenskem parlamentu, na slovenski pravni red ne bo vplivala. Ne. Kar pomeni, da tudi zahteve ameriške industrije preko akte v Sloveniji ne bodo mogle biti, mislim, ne bodo sprocesirane. Ni možno. Tam vas pa že tako berejo. Če imate pa karkoli na ameriških strežnikih, vas bodo pa prek Amerike preganjali. Ja? Če, mislim, Amerika bo zihrta prva ratificirala. Izvolj. Jaz sem niti ratificirati. To je v bistvu zanimivo vprašanje. Jaz niti nisem pomislil na njega. Države članice so omenjene kot pogodbena stranka. To pomeni, če Evropska unija ni pogodbena stranka, ratificira pa potem posamezna država članica, bi po tej logiki posamezna država članica zavezovala. To drži, ampak sklep Evropske komisije je, da če ne bo ratificirana v vseh 27 državah članicah, akta za EU ne bo veljala. To je meni razlagal Pijano. Jaz sem ga takrat v Kiberpipi vprašala, 41. člen akta pravi, ne, če šest držav članica ratificira, kar pomeni država članica, ne EU, EU kot konfederacija, ali kaj smo že, ne, jaz sem se točno to sprašvala, kaj bi bilo, če akta pade v Evropi, jo pa posamezne države, ki želijo biti prijazne do strička Sema, ne, ratificirajo. Kaj jih bo pol, Evropa po glavi? Ta del mi ni čisto jasen. No? Ne, v razmerju do drugih članic ne bo šlo v razmerju do druge članice, bo pa šlo v razmerju, druge članice Evropske unije. V tem primeru bo evropsko pravo prevladalo. V razmerju med Slovenijo in Ameriko pa po mojem mnenju bi. Če bi Slovenija ratificirala, Evropska unija pa ne bi. Ampak to se vredno ne bo zgodilo. Amerika lahko preganjala v Sloveniji. Ja. To pa drži. Ja. Ja. Ampak država članica Evropske unije pa ne, ker bi bilo nasprotno evropskemu pravnemu redu. Če akta pade v parlamentu. Še morda kakšno vprašanje? Če, izvolite. Sorry. Na pripombo, glede na tisto, da se... Gospod Časar, sicer. Ja, Aleš Časar. Ja. O, Twitterat. Aha, evo, živo. Ja. Pozdravljam. Torej, pripomba na tisto, da je pri bitki, ne, tam pri ponudniku moramo vse nadzirati. Zdaj, to ni čisto res. Da se zelo veliko nadzirati, zelo veliko videti, vprašanje je tehnično možno, ampak vsega pa ne. Obstajajo načini komunikacije, kjer se lahko dva med sabo kaj zmenita, pa ostali ljudje, kaj sta se zmenila, pa morda sploh ne opazijo, da sta se sploh kaj dogovarjala. Ampak večina gre, to pa samo zato, da vse tu v neki relativni bližini se ljudje zavedajo tega, za tega nadzora, pa kakih striktni meri niče ne opravlja. In ve, da se jim nič, ne bo, nič kolega ne bo zgodilo, če bodo kaj prenašali ali kaj komunicirali, v nekih nekaj normalnih. Takoj, ko bi se pa javnost tega zavedala, da nekdo to tako striktno, se ves promet skrajuje in ga pregleduje,
je pač spremenili svoj pristop in začeli drugače komunicirati in komunikacija je pritekla. Tako da s tem se ravno ne da, ne, zdaj vsega nadzorovati, edino učinkovitost na ta način pade, zato ker pač več je nekega nadzora, več skupnega truda treba nek balast, ampak je modo komunicirali med seboj, tudi če internet se popolnoma ukine, da komunikacija in izmenjava stvari še vedno tek. Golobi! Bolje solidarni bomo, več bomo naredili. Jaz se bojim, da tukaj v bistvu ni sploh interes uvesti učinkovit nadzor. Lahko je popolnoma neučinkovit. Ampak važen, da da neke rezultate v sami. Jaz mislim, da v bistvu razmišljati v tem smislu, ne, da ACTA želi v bistvu vzpostaviti nek učinkovit nadzor, ki bo 100% pokril vso komunikacijo. Ne, vse je lahko samo 50%, pa je to že veliko. Spet bom šel nazaj, na igre na srečo. Mi se bojujemo z uradom za nadzor nad prirejanjem igre na srečo in poskušamo razložiti, da blokada preko DNS sistema je popolno neumnost. Tist, ki bo hotel jeti igrati na Poker Stars, bo šel na Poker Stars in bo uporabil Google DNS server. A še, veš, kaj lahko tudi? V Hakomu, znotraj državne uprave, blokada ne dela. 140 tisoč javnih uslužbencev lahko gre na pokerstars.com. Na univerzi tudi ne dela, ker imajo svoj DNS server in niso operater po nekomu, zato ne morajo to. Skratka, ukrep je neučinkovit. Ampak se bojujemo s tem, da oziroma ne razumemo, kaj je tisto, oziroma tako javno bom povedal, da ne razumemo, kaj je tisti interes v ozadju, ki je prav tudi neučinkovit ukrep. Mi smatramo za učinkovit, kar naredite. In to se meni zdi, da recimo tako, ne, kaj je bilo prej tudi omenen, ne, da v bistvu ne zahteva stroškov na račun enega. Ne. Tudi ti kratkoročno poceni ukrepi nas bojo dolgoročno lahko probleme pripeljali. In misliti na to, da gre samo za učinkovit nadzor, je po moje napačno. Ne. Ker važen je, da bo nek nadzor, ki bo večji, kot je sedaj. Ne, popoln nadzor je za naše razmere trenutno še science fiction. Ne. Pa pol ponovato imenimo Kitajsko pa Iran. Ne. Ali se da skoraj 100% ga uvesti. Ne. Da se zmisliti lokalne certificate authority, da se zmeniti z vsemi proizvajalci prskalnikov, da morajo tvoje državne overitelje upisati, drugače naš pustu prodajati njihove softvere v svoji državi in če si Kitajska, ti bojo overitelje. Malo pogledali skozi prste, Slovenija bo težko to uspevala, ampak se da narediti 100% učinkovit nadzor, če imaš v bistvu zadost moči. Ne? Imaš to seveda prav, ja. Koliko je pa zdaj primerno, da zaradi kršitev, ki se dogajajo, zaradi neprimernih zakonskih rešitev, zdaj v bistvu upeljamo nadzor kompletnega prometa, ne samo downloada na torrentu, ampak kompletne komunikacije vsega prebivalstva, je pa tukaj moje, mislim, nimam bene dileme, ali to sorazmerno ni, ne? Popolnoma ne sorazmerno. Ampak korak po korak, tako kaj bom rekel, ne? Žaba v vodi, ki je malo toplo rata. A če lahko bomo še en, kaj to parabola, to je metafora. Logika teh vrstnih poskusov ne samo da ni uveljaviti nekaj 100% nadzora, je pa v tem, da proizvajalje klimo strahu. Ni point v tem, da boš ti zato, ker veš, da je on policaj in žiški, ne naredi prekršenja. Zato, da si internaliziral tega policaja. Tako, če ponudim to parabolo, si se spomenil tega presladkega filma Schindlerova lista, v katerem je nemški uradnik urada za intelektualno lastnino, Adam Goetz, ima eno vilo tam na robu taborišča in ko se zbudi, tako pogleda malo na okrog, s svoj snajperkom streli eno zabornico. Jaz sem Julius 60 menic delice, pazite. In fora je pač v tem, da kako je zdaj 10 paznikov držalo 2000 ali 20000 zabornikov v panelu, da niso prav zdržali, pa po jedan drugi. Na principu neselektivnega terorja, ne? Na principu tega panoptikona, ki je še puško. In to je logika vseh teh ustrahovalnih tovrstnih dokumentov. Da bo šport na principu samo cenzure vplival nas. Ne zato, ker bi nadzor bo 100%, ampak te bo malo strah. In ta stanje ustrahovanega, ne, je cilj tudi.
In to je razlog, ker se splača pobuniti zdaj, če tudi je ta dokument na enih točkah celo kao kul. Ne, fuck you. Ok. Zdaj mi je malo strah, da ste mi narobe razumeli. No, ampak... Proti akti, proti nadzore in vsemo temo. Ampak to sem hotel predstaviti kot morda še en argument, zakaj nima smisla za tem nadzorom iti, ker vedno se bodo našli ljudi. Tudi v vseh teh represivnih sistemih, kjer so res tisti, ne vem, zaporniki sami sebe pazili in podobno. Tudi tam so vedno obstajali ljudje, ki se niso držali pravil in je bila neka svoboda in so preživeli, nekateri so in to bo ostalo. Ja, da se tega vlaka ne da več obrn, to so tudi Goran Klemenčič pa Matej Kovačič v tem svojem prispevku, ali pa tudi, če bi Napster takrat se poravnal pa tisti centralni sistem nadzora izmenjave datotek se vzpostavil, bi mogoče danes imeli bolj uspešne poslovne modele tudi na drugem področju izmenjave vsebin. Oziroma najbolj še vaša poanta, zmeraj se bo prilagodil, sam še slabši bo slediti, sam še težje se bo vse skupaj sledil. Ne? Samo še res zadnje vprašanje, ker potem pa moramo zaključiti. Davor Šoštevič, direktor Izvona, izvoli. Hvala, državljanje Velenskega prostora danes. Pri par posledne na pomoč, kaj pomeni za posameznika. Mene se učili, da je en velikih dosežkov sodobnega prava osnovna maksima, da si ne dolžno potrebno dokaže na sodobnega. Tukaj bere to vratno, ne kriv si, kriv si takrat, če imaš posneto glavo, ki je pri obliku, ki je tako nekaj na svoje glavne gerife, ki se nič postavi in možeš tako razvati, kaj to daš. Nekaj dela to, da moja nacionalna zakonodaja podeljuje meni, da se skupinam za lastno osebno pravo, karkoli, tudi padma zora, če želim, ali pa tam nekaj obliko, na vsem, ki se mi vlastno. To smem da bi, da pomočem na vsem, da svoje osebno pravo. Jaz moram meni brez svojo odredu, da bodo lahko zapremljeni na pravo, gledali in me preganjali različno za tistimi zadevami, ki so prej slišali. Dejstvo, da je bilo, da je nekaj notri piše, partially made excuse for content, bla, bla, bla. Ne made, shared. Sej, to, če lahko samo vam na kratko odgovorim. Pravilno ste rekli, v kazenskem postopku je prezumpcija nedolžnosti, v pravdi pa ne, je pa dokazno breme na vas. In 11. člen, če ga boste pogledali, ki govori o civilnih, torej o odškodninskih postopkih, v bistvu na nek način poskuša izključiti privilegij do samoobtožbe, ki je kazenska postavka. A ne? In v pravdi je pa dokazno breme na tebi. In tam noter piše, da mora dati tisti, ki ima podatek o identifikaciji kršitelja ali domnevnega kršitelja, ta podatek na zahtevo pristojnega organa, ki je lahko sodišče, direktno tistemu, ki je nosilec avtorske pravice. A ne? In tukaj pa potem, ko ti podatek dobiš, udri po siromaku. A ne? Ni več prezumcije nedolžnosti, ampak v civilnih postopkih. Ja, drži. Takole, povzel bi z besedami, mislim, da je Vuk tole povedal, ne? Da je v bistvu splet in življenje v njem na nek način postal mainstream do neke mere zaradi akte. Ne? Torej, to je tisti pozitiven učinek akte, da so se mediji začeli s tem ukvarjati, da vsak internetni uporabnik postaja za en korak še bolj ozaveščen. Ja. In dejstvo pa je, da so zadeve kompleksne, ne? In da zahtevajo našo pozornost, zahtevajo branje, zahtevajo tudi zaupanje v eksperte in da se tale internet dotika vseh nas. Ne gre dvomiti o tistih, ki smo že nekaj časa v tem kibernetskem svetu, ampak v njega so v zadnjih letih vstopili vsi, tudi do naših staršev, starih staršev in tako naprej. Torej odgovornost še toliko večja. In s tem bi se zahvalil vsem, ki so sodelovali danes v okrogli mizi, torej Nataši Pirc-Musar, Maji Bogataj Jančič, Gorazdu Božiču, Vuku Čosiču in kolegu Rajku Knezu. Hvala lepa. Hvala.